cilj letošnje odprave na Aljasko je bil še meni misterij. Prav zaradi tega, ker si nisem mogel misliti, da je sred v bistvu Amerike pa na tako relativno lahak način dostopen kraj oziroma celotno področje še tako neraziskano, še s tako veliko neosvojenimi, neimenovanimi vrhovi in res veličastnimi, nepreplezanimi stenami. The revelations are hidden. You can't see them from any major city. And even from Anchorage or Talkeetna, you fly for an hour, 2 hours, and then only then, hidden behind miles of mountains, do you see this vast expanse of humongous soaring peaks. No, mi smo potem zjutraj prišli v Talkeetno, to je ta zadnja vasica na naši poti, ne, do sem peljeta cesta in pa železnica, od tukaj naprej pa se da samo še po zraku. Ne. Bili smo utrujeni, bili smo neprespani, naredili smo en sprehod zjutraj čez to vasico in vse bo še zaprto. Samo nek kafič, neka mala gostilnica, to smo našli, kjer nas je ena prijazna punca spustila noter, očitno je zunaj videla 10 bumbarjev, ki zmrzujejo, pa se jih nekako usmila, ne, na našo srečo. Dan je potem minil tako, pripravljeno opreme, ki je seveda potrebna za tako avanturo. We've got two planes ready to take you out. You are going out farther than where we normally take people. Glava nazaj, ne, divno. Pa gremo 3, 2, 1. You just let me, you just point. And we will, that's where we will land. But I guess we're going to the Revelation Glacier up near Sled Pass. Are the Revelation Mountains very crowded? We're going to find that out, but there probably won't be anybody within 60 miles of you guys, really. You're going to have it all to yourselves. We're going to find a glacier so you can have it all to yourself. I don't think that many people truly have that exploratory feeling or that drive where they want to go and cut their own path. I don't know why. Fire extinguisher, there's one up there. It's also an emergency hatch, exit over there. They're marked, just turn the handle, push the door, and then there's two exits here. Turn the handle, push the door. No in končno potem po 2-3 urah vseh teh priprav, pakiranja in vseh izpolnjevalnih obrazcev in tehtanja so končno zahrumeli motorji. Mi smo se dokaj hitro odlepili od tal, poleteli smo proti zahodu in naenkrat je bila pod nami samo še neka pustinja, malo dreves je vam gleda, drugač pa sam še sneg in oddaljavi hribi in točno to tisti hribi, kateri smo hoteli zleteti. Predvsem jaz sem imel veliko dvomov in različnih strahov. Po mislih so se mi podile skrbi v tem, kako bomo sploh pristali, kakšen bo ledenik, kako bo ledenik razbrazdan in podobno. Naš cilj je bil namreč zares izjemen. Skrit in odročen ledenik globoko v senci popularnejših vrhov Aljaske. To je takšne gore, da sem imel kar tako smoko gledal, da nisem mogel verjeti.
Ko se je pred nami teren pričel dvigovati in ko smo zagledali tudi naš želeni cilj, se je po slušalkah slišal glas navdušenja, da se je že samo zaradi tega prizora splačalo priti na Aljasko. Prvo, ko smo prestali, sem se vrgal v sneg. Yeah, it's a beautiful mountain. Tako noro, da je človek mislil, kakor da si v raju. It's very remote. It's just, it's landlocked on all sides by deep Alaska. There's no, I think the closest civilization from the Revelations is 120 miles away, and that's a small fishing village. Smokom v grlu smo se zavedeli, da je bila naša vest civilizacijo tisti trenutek prekinjena. Delovnega ritma postavljanja baznega tabora na snegu in ledu nas je vrgal šele trenutek, ko se je sonce skrilo za gorskimi grebeni. Po občutku se je v trenutku shladilo za 40 stopinj. Kratke rokave so nemudoma zamenjala debela puhasta oblačila in tople zimski čevlji. Glavnem za nohtalo me je kup saže na vse zgode zjutraj in nikakor ne morem zagreti si svojih tačk. Borče me, bej žaga. Klinc, ne bomo še neče v hrive, smo dali kar delovske rokavice gor. A ne? In zdaj tukaj smo sposobili v okolici baznega tabora našega dva kamnoloma. En mu poveljuje Grega, drugemu Urban. Tukaj za nami pa gradimo iglu, pa obzidje, ki bo je čez par dni Bukle oluja. Ej, dej bodte vi tih, no! F***, no, zdaj že f***, no. Mislim, kaj otroc, no. Boče bo povedal, da še ni končano, ne? Glede, to so zdaj osnove v igluju, zdaj bomo pa še pod zemljo naredili skladišče, pa zakuhati plec. Snega je itak do ledu 4 metra, tako da bo veselo še. Pa še veliko dela za naslednjih 14 let. Razumno pomisli, da je boljše, da se najprej lotimo kakšne lažje stvari, ter malce preučimo razmere, tako smo se uspeli na bližnji hrib, ki se je skazal v bistvu potem za prvovrstni užitek. Po uspešno upravljenem smučarskem spustu, da so bili to eni najboljših zavojev upravljeni v Pršiču.
bistvu se je zgodilo tisto, kar smo upali, res pršič, super smuka. Dobro, ej. Ali vede? Vrhunsko, ne? Zdi se, veliko ljudi zna samo organizirati, sami plačati in grejo na njihje lokacije, ki so bili včasih izvedeni za te res usmerjene fizične ekspedicije. Kaj je to za en prostor? O, Anže, to imamo pa regeneracijski prostor, ker regeneriramo vse izgubljene kalorije, moči za naslednje ture, ki nas čakajo. Tako da tle noc je že do zdaj pojedlo najbrž enih 35 do 40 tisoč kalorij. V enem dnevu. Krat 7, ne, smo že pojedli enih 30 tisoč kalorij. Ne. Pač preživel sem s tistimi vrečkami suhe hrane, vsak dan pač toliko poješ, toliko, da te ne pobere preveč in da naslednji dan še lahko funkcioniraš. Res pa, da tle kakšnih gurmanskih užitkov pa česarkoli tle, to pa vse odpade. So bili pa užitki drugi, no. Tudi bom rekel, všeč mi je bil naša dinamika v bazi, ker res smo bili ljudje skupaj, ki si ti enkrat nismo skregali, ki nam je šlo fajn, smo se smejali. Danes gremo plezati en raz, seveda neosvojen. Ura je 11:30, ampak to je zelo relativno, ker je dan do 11:00 zvečer. Tako da imamo 12 ur časa. Tako, nek, taka poprečna težava, neč, kaj je ful težkega, ampak je zelo lepo, pa sonček je zelo močen. Evo, Grega nam je dokončno odprl vrata. Ja. Do vrha. Na enega. Še zadnji raztežaj. Je! Aj, šus dol. Ne šus, previs. En raztežaj plezanja nadol, pa spust po vrvi. Tukaj se pa ne vidi niti za rob zadi, kam gre. Ostane oranžna energenka? Ne. Ni tako, ni farbana. Moja ni ustala, nikoli. Sem za prvo tako fino, krasno, zdravo hrano jemo, tako za moč. Urban, malo kečapa. Malo majniste, pa malo tabasko ta. Malo še kečapa bo dal, gle. To smo pozabili. Ker je bil na ledeniku okoli nas samo led in sneg,
smo morali nekako priti do tekoče vode. No, ta najboljša metoda, ne, po mojem mnenju, je pa bor najdu, ker se mu ni dal ven iz baznega tabora hoditi po sneg, je potem že po enem tednu začel krast cegle, te snežne zidake znanega obrambnega snežnega zidu tam okrog šotora, ne. Ta obzidje, ki smo ga pokrog naredili, je pa sčasoma začel vidno se sesedati in razpadati, ker kle je sonce tako močen, da ga sneg pobera tako iz ure v uro, ga je manj in zidovi so bili vedno bolj postran, nekateri so se to sesedili, tako da kakšnega velikega viharja tele naši zidovi ne bi prenesli. Dajmo žiga, ko me čaka, no. Pa pa najboljše za ti, vse najboljše za ti, vse najboljše, dragi žiga, vse najboljše za ti. Žen? Pihni, žiga, pihni. Tako so. Gremo danes tukaj gor na prvi, proti prvem vrhu, eno grapo osvojiti. Zdaj gremo pa nekam vedno še malo naprej, klele gor, če se bo dal brez plezalne opreme, pa dal. Po bazo spad. Anže pa Bor, gre ste zdaj še eno grabco tukaj zraven pogledat. Mi jo z Matejem greva pa čajčka skuhat. Danes so se pa z Džanjem v bistvu spravila gor in se tudi odfurala, mislim, posmučila eno tako dost lepo smer, dolgo približno, oziroma nadmorske višine 400 metrov. Tistih 50 višincev še na en vrh, ampak vrh je bil usvojen. Višina pa mečken manj kar 2300 metrov. Zdaj, kako bomo dali ime, se bomo pa še zgodočili. Zdaj enkrat še nimam ideje. No, samo smučanje je bilo pa tudi fino, ker je bil spodje trd sneg. Čez je bilo pa nekaj svežega pršiža, tako da so robniki lepo držali, je bila pa naklonina tam okoli 45 stopinj. Tako da, skos na polno. Se bo obeta prava polarna noč. Tlele zdaj zastavca pa kaže tak prijeten hladen veter, pa nos me že zebe po 5 minutah tlele štimanja pa snemanja, pa malo so rukavice trde. Čakamo še Urbana pa Duleta, Dušana, ki sta pa v bistvu še malo nižje dole po dolini, šla tudi na neko granitno špico, pa sta lih prej perabzala dol do grape, zdaj še stopata, pa bosta vetem čez ene 3 urce tukaj, tako da lih tam obene enih zjutri, po 2 zjutri bosta tukaj. Thank you.
dve noči me je zebel, ampak glede na to, da smo imeli minus 18, minus 19 v zuni, se niti nimam kaj preveč za pretoževati, sem v bistvu zelo kvalitetno spal. Zdaj se pripravljamo, da bomo šli čez tole krajno zev, ki izgleda kar velika. Res je kasovina. Mislim, kar zebe, ne. Zdaj imamo pa še en raztežaj do grebena, do sonca, sicer gore ful piha. Bomo pa probali najeti kakšno boljšo alternativo se stopati. Ti zadnji raztežaj gor je bil zelo psihološko zahteven, tehnično pač v določeni meri tudi. Tam, glede na to, da ni bilo ne vem kakšnih varovanj možnosti noter dati, se mi je zdel, da pod zavesti sem vedel, da moram pač čez splezati. Ko bara? Ja, zadnjih 10 metrov je bilo pa kar težki. Bravo Grega, da to zvezo je res. Ne je bilo ledu, ne je bil mogel. Ne. Ja, halo baza, slišimo vas, vidimo vas, sem na vrhu, ne? Ja, fuck ja. Ne, une prenisko, unga naravnost, kaj ga gledaš. Kako se ti zdi, Borči, tale naša Turca? Je super smer. Sam malo manj krče v stegna, tako da mi prav paše se malo povarovati. Drugače pa ful dober. No. Zdaj smo celo smer tudi, malo smo upzaj, malo smo se stopali. Zdaj imamo kaj še 250 višincev do smuči, pa še po ledeniku do baze. Tako da. Borče, daj pokliči ti Džanija. Kaj? Pokliči ti Džanija pa Urbana, ker zdaj že 4 ur, 5 ur pa pol, kaj ste šla. Pa še sploh niste na grebeno. Daj preveri, ker drugače še bi še kako uro počakal. Pa pa če ne drugo skočiva gor na greben pogledat, če niste se še nekje se izgubila ali pa kaj. Halo Urban, Džani, javite se. Džanozo pa Urban se najavite, že par ur mogli bi zanim vzeti, tako da gre se zdaj Bor pa Matej. Kam pa ste šla? Ja, gor ste hotel in na Serak pik, ne? Šla pa pred 6-7 urami. Ja, Urban jo ima, ne? Kaj se javne? Ej, postaja je en... Slišal sem en se v glas.
Ja. Džani, veda. Dej, dej, dej. Ja. Okay. Že bil plan, da se gre jih iskat, se že Bor pa Matej pripravljena, no pa se zdaj Urban javil iz sedla, tako da boste v roku ure, dveh nazaj v bazi. Janja, boš mi, bova mi, neš, mi neštro? Lahko. Ali kaj bi? A bi treba lanč? Mal krkol. A si žejen? Kaj? Si žejen? Ne, ne. Vsi vemo, da taka odprava je super v takem lepem vremenu, kot ga imamo danes, ne, sonce, vsi smo veseli, ampak se sila hitro lahko zalomi, ko se nekdo poškoduje. Ne. In takrat bi jaz kot študent 5. letnika medicine verjetno bil tisti, kateremu bi se vsi takoj obrnili, kaj pa se da narediti. Ne. En teden preden smo šli z enim prijateljem ali bolj izkušenim doma ene par piščancev šival, ne, če zaradi tega, da smo malo šivanje povadali, pa recimo zadnji dan sem še z enega tetra pa kao viledo ene dve infuzije spustil, če za vsak slučaj, da ne bi pozabil. Boštjana, me slišiš, Boštjan? Orao, javi se! Boštjana, me slišiš? Predeleč smo, ne lovi, veš. Ne vleče, ne? Ne, ne. Že kar konkretno hladno ratalo. Mene zebe k otroka. Zebe vajo? Ja, faj, veš, ko sem stala tam. Čestitam, pa še lupčka. Čestitam. Evo. Noben se nič ne javi. Preveč pustuje. Valentina, Dule, halo. Veš ti vrši. Pustuj, kaj si. Dule, spalka tvoja je moja, veš. Če te ne bo več. Ne, resno. Ej, Valentina, danes bom jaz Džanijo stiskal, če te ne bo nazaj. Džani, ola, Džani. Džani se strinja, v glavnem, Valentina. No, Džani, kaj pa imaš to zdaj? Za Valentino večerjo. In ker je ni? Notri neki fižovčki. Jemo pa dal gret v rol. Po borči pojedo. Bože. Je že sigurno lačen, borči taki, že dolgo ni jedo. Fižoli, ki so se... Hibridni ameriški. Gensko spremenjeni. Da, ja. Kar gonik, Valentina, le Urban spil dalje. Jeti se ne more. Ciljna ravnina je pa dolga, ne. V glavnem gor smo šli po grebenu, malo smo imeli... grape, tam ene 50 stopin, se stopili smo pa po grapi v glavnem, no. Tako da to je to, super je bilo, pa hvala obema soplezalcima. Prva tuš, pa pa je. Tuš, tuš, Dule bi tuš. Zdaj smo zmatrani. A ja, zakaj? Ker smo hodili od, kdaj? 12 do 8, koliko ura? 9 zvečer. 9 ur smo ter, ali pa 5 minut smo se ostavili. Ampak Valentina je dobila svoj vrh. Ker se mene tiče, grem raje z 9 fanti, kot z 9 puncami. Ker, ne vem, bolj se znajdem v moški družbi, kot v ženski. No. Tam bi se vse bi se sklopale med sabo pa poklale. No. Tako da... Tako da na začetku sploh še nismo vedeli, kaj v bistvu je, da je najboljša smučarija direkt čez steno. In sem se pač enkrat pelal dol pač s nekim strahom najprej, potlej pa so se pa fanti začeli kar od zadej voziti za mano. In zdaj, kaj spustiš, pa upaš, da ne boš kam zapel, se lepeš stek, ne, sam dobiš pa kar hitrost.
pršiča in pa do jajc. Tako da, pa to je ta pravi aljaški puh, ne, ki drži tudi na 50 stopinj, kot smo zdaj. Tako da pa upam, da ne padem. Ajde. Pa ne se ne vidi. Po svoje je mnogo lažje, če ne veš, kam odhajaš in kaj boš plezal. Ampak z Grego sva bila odločena, da hočeva splezati na najvišji še neosvojen vrh v verigi. In ko sem vedel, česa se lotevava, sem imel zaradi treme kar težave s pancem. Tam, ki strmo, je strmo. Koliko je bilo stopni? Ne, ja, na vrh gor je bilo 65. Ja. A res? Ja, oziroma tam prehod gor, če imam se raka pa čez, tam je bilo smrviče kaj majhen več, par metrov, tako smo ga poprav popikati. Ampak tako, veš, ta zgorna plast 10 cm se pa kar tako, se je kar skoraj slomila, veš. Pa kaj ste štajerca, ta pol vleka gor? Ja, skoraj štajerca, ja. Razen ledu, leca bo vrvala, kaj štirka. Jo, stari konji so napadali danes eno smer, 1000 metrsko smer, zdaj imajo še 150 metrov do vrha. Tam nedol so imela dva skoka ledu zaplezati. Vedno bolj grozeče pa se je nad nama dvigovala tudi snežna opast. Ko sva končno videla zadnje metre do vrha, se nam je odpeljalo in od veselja sva začela kričati. Pa priješ gor, gor pa tudi... komaj unih zadnjih 50 metrov, ja. Komaj preborbaš pa pa še 50 metrov. Ja! Bravo! Bravo, Gregi. O, pazi, da ne padava. Je, yeah. No vrh, hej. Lej, kje sva? O, fuck, hej. To je noro. Ohu ena, ohu ena. Kliče jajce ena. Oh, halo, lepo vam je videti na vrhu. Ja, zdaj smo gor, zdaj le gremo pa počas dol, cirka 1100 metrov je bilo smeri. Pa tlej, ko boste videli, da so pod steno, bi prosil samo, če lahko na najen kohar malo zalijete vode. Velja. Si bo treba popraviti? Ne, ne. Gibam. Idva dol. Just the vertical relief of these mountains, although their altitude is low, the sheer rise from base to summit is continuously 3,000 to 4,000 plus feet. And it's just phenomenal alpinism. There's a ice lines and humongous rock buttresses that are twice the size of El Cap, and they're all untapped. Osvojili smo pač ogromno nekih novih vrhov, priplezali smo deviške stene, kar je po moje tukaj tudi ključno. Skupaj z, tudi z Borom, z Džanijem, skupaj z Boštjanom in odsmučali res lepe flanke, lepe ledenike, ki so ful zaliti. Pač edina želja je bila, da bi pač osvojil mogoče en vrh, ki jo bi pol poimenoval. Zdaj sicer ni se dobro išlo, ampak na koncu je le Grega osvojil zadnji dan en vrh in na koncu smo se odločili, da bomo ta vrh poimenovali po mojem nečaku. Tako da je pač tudi ta najvišji vrh, ki je tukaj v okolici dobil ime po mojem nečaku Davidu. We are scheduled to fly out of the glacier in 3 days and it's already been snowing now for 3 days. Hello? Yes,
It's already been snowing now for 3 days and the weather is quite bad and we were... Moja največja skrb je bila možnost povratka. Vedeli smo namreč, da se drugačkrat po zraku ne da vrniti v civilizacijo. Vreme na področju, kjer smo se nahajali, pa je bilo pregovorno slabo in nestanovitno, s pogostimi neurji in močnimi vetrovi. What the outlook is. Okay. Thank you, bye. Pogovarjali smo se tudi s pilotom in tudi oni so zdaj malo v skrbeh, kdaj nas bodo lahko pobrali. Težava je pa tudi zato, ker nimamo več velike rezerve z dnevi zaradi leta nazaj domov. Ne? To, evo, vidiš. V moj vroči brlog. Ful je vroče rahlo. Ja, zdaj, medved na Aljaski pač je prebivalec Aljaske, ogromen jih tudi je, ampak tudi medved ima malo pameti in ne vem, kaj bi iskal takole visok na ledeniku. Smo dobili že na pot, ker prijem smo sploh šli na Aljasko. Smo rekli, pač Valentinova ogen pošljemo, ona jo pač vaba in to je to. Ne? Lena to, da je ženska, jo bo medved vredem prej zavohova. Ne? Tako da jaz načeloma nisem imel nobenega strahu, no. Res da so pa za Anžetom postavila šotor najbolj udaljen kot, tako da. V tem slabem vremenu delajo mokre obleke. Oh. Ja, tukaj je že toliko mokro, da pač... Čaki, Žiga, kaj praviš, kaj se dogaja pri vama? Ja, zaradi tega slabega vremena je moja spalka že mokra, toliko da sem jo že dvakrat okrog obrnil, puha skor več ni. Sem pri lučki, tako da se malo grejem pa sušim in upam, da bo kaj boljšega, kot je zdaj. Sušim cune, lučko kuram, berem knjigo in upam, da bomo kdaj prišli z tega ledenika dol. Ja, lej, mi da imamo tle strokovno literaturo vsake svojega foha. Urban kot bodoči doktor ima ginekologijo. Moja ful boljše, pa Boštjan hoče zamenjati, pa jaz ne očem. Ne, so prav brezvezne slike. No. Zanimivo je pa tudi ta proces tekom teh 14 dni, kako ti neka taka skromna baza s temi petimi šotorčki iz nekega tenkega materiala potem predstavlja nek dom, neko varno zavetje in kako se je vsakič vesel, ko prideš nazaj iz stene, iz turne smuke. Ker zrače bi bili pa, ne vem, 3-4 dni skupaj v šotoru, bi mi bilo pa mogoče mal težavno, no. Čeprav Bor je jaz sproščen, pa ni, je fejs fant, no. Evo, moram reči, da ga imam rad, pa je prav zabavno in sem vesel, da so bila skupaj, no. Sva se kar nasmejala. Edino krizo oziroma edino, kar me je mutil, pravzaprav je bilo to, da nisem imela stika z drugimi ljudmi, no. V bistvu nobene komunikacije, razen nas. Ja, čak, še enkrat. Čak. Zdaj bom razložil zgodbico o tej smeri in o smeri zraven, ki Ažma nima za burek. Se odločil 3 dni pred koncem, da bom pač prefural smer, ki je mehen strmejša od ostalih. In sem se jo lotil pač. Mehen je prpica na vrh delala, ampak kaj enkrat sem prišel v smučino, je tak idealen sneg, se noro, se samo spustil, pa gasa. Ta-da-ta-dam, ta-da-da-dam. Mislim, da nam je potem z direktno linijo pokazal, da vsem se, da vsem še ni zastalo šaro. Sred ničega na Aljaski in zdaj le me čaka en fantastičen polet, upam, da. Letenje z gorama je v času pred odpravo povsem prevzelo, zato se mi ni bilo težko odločati, da bom s seboj vzel tudi padalo za speed flying. Posebno privlačno se mi letenje na Aljaski zdelo tudi zato, ker tega v tistih gorah pred menoj ni počel še nihče.
Mari. O, moro, ej. Občasno so nas prišli obiskati ameriški piloti, ne, ki imajo prelete prek tega gorovja. Očitno so opazili, da smo edini delač okrog. Tle nad gorami so se zelo nizko spustili, naredili par loopingov in potem hitro nazaj v višave. Bilo je tako zelo atraktivno zavidati, glede na to, da se take stvari ponavadi vidijo samo na kakšnih letalskih mitingih. In pa zdaj ta rok igramo, čakamo na prevoz. Evo. Hudičeve podobce mišemo, veš, že. Pravi, ne, tako zdaj. Pavli je rekel, neurje se približuje. Da bo 12-ih, le, znam, mislim, da on švicarskih ur ne pozna še. Samo eden! Samo eden je! Ja, čaki še malo. Ja, ne, ne, Valentina, ne, ne. Zdaj pa te nekaj daži v smer. To je prvo, ajga. Zdaj pa se pregorda, no. Vnutku pa hladnu odlič. Ja, treba se prvo odlič. Kaj hudo, ej. Maknite se na moji levi zdaj, le. Boštjan stran. Valentina, skoči v propeler, da probaš. Ok, po 16 dneh se zdaj odpravljamo dol z ledenika. Naročeno nam je bilo, da bomo pripravljeni ob 12 uri in 12.02 sta pristala oba aviona, točno kot po voznem redu. Zdaj bomo v tem lepem vremenu še zložili tole noter, potem pa pač odletimo. Za nami pa ostaja baza kot eno mesto duhov, ki je ne grške razvaline zgleda. Gremo. Krov se polni. To je bilo to. Na už do bozico. Razen, če nima odzadje še enega poslopja. Na. In kakšen je zajtrk v civilizaciji? Sadje, odlično. Končno jemo vsega sadja. In to skrožnika. Bo še kruh? Ne boš verjel, že jemo iz skrožnika s priborom za mizo. Ne vem, bo da. Neverjetno. Džani, ti sam peč. Jep. Kaj si mi pripravil? Ja, kruh sem spekel. Hvala. Samo v bistvu razmišljal, kako bom prišel na letališče, pa bojo prileteli hmen, otroc, žena in to je res nekaj, po moje, mogoče še najboljši tist
del te odprave je ravno tisti zaključek, ko prideš domov, ne. I think that the revelations will be that mountain range in Alaska that maybe continues to see a little bit of exploration from small teams like me and you guys, but I don't think that, and I hope that it doesn't become a major playground. I hope that it just continues to be this place where a few small teams every decade can go and find adventure and solitude in the mountains, because there's not that many places left like it. He's a walking boy holding mama's hand on a trip to the beach for some summer sand. Digging up shells and searching for treasure. Found a shiny round pebble and a great big feather. He's a walking boy, a walking boy, he's a walking boy. Yeah, yeah. He's a walking boy leading Papa down the road. Heading for the trees and listening for the toads. They get on the trail and the shade feels good. It's summertime in the deep green woods. He's a walking boy, a walking boy, he's a walking boy. He's a walking boy, a walking boy, he's a walking boy.